Dobrý večer. Já jsem bez prezentace, old school s papírem, ker so mi rekli najprej, da nihče ne bo imel prezentacije in pol nisem hotel biti edini na robe. Pa očitno imam sreče s temi stvarmi. Glavno, mene, ko so me poklicali, so rekli, ok, Filip, pač kao aktivist, delaš stvari za skupnost in tako naprej, da povej malo o skupnosti, kar je meni osebno pač zelo težko bilo, ker trivialno je reči, imejte se radi, bodite prijazni do ljudi, ne biti nesramni, pač sočustvujte za vsemi. In tu ni zares nobene lekcije, ki vam je ne bi že dala mama. Tako da sem potem pač kar nekaj časa razmišljal, kaj je sploh tisto, kar vam lahko tukaj ponudim. In bolj sem se spomnil na enega avtorja, ko sem šel na Kobis preveriti. In Kobis se sicer zlaže, da naj bi bile dve knjigi prevedeni v slovenščino, pa ni nobena. Prav ničesar nijamo v slovenščini, je pa to Ivan Dominik Ilić. Drugače Avstrijec, rojen hrvaškemu očetu in avstro-ogrski materi leta 1926. On je bil drugače duhovnik, pa teolog, pa filozof in pač res pisal čudovite stvari. In zdaj pač tu ne gre za Ivana Ilića iz Tolstojeve novele, da pač ne bo kdo kaj slabega si mislil. Ampak, torej, Ivan se je rodil v Avstriji, predvsem zaradi tega, ker je njegov oče, ko je bil neke vrste diplomat, je rekel, jaz hočem, da moja žena ima najboljše zdravnike, ko se moj sin rodi in so ga pač poslali v Avstrijo. Malo ne, 3 mesece kasneje, potem, ko se je rodil, so ga skupaj z varuško pač peljali v Split in potem na Brač, kjer je imel njegov oče neke vinograde, pa nasade oljk, pa ne vem kaj, v glavnem pač pristni dalmatinci. In o tem pač Ivan drugače govori na enem predavanju leta 1982 na Japonskem, na istem trajektu, na katerem je bil on kot dojenček, ki se je peljal na Brač, je bil tudi prvi zvočnik, ki je prišel na Brač. In Ivan Ilić potem razvije to misel, kjer reče, ok, takrat je prišel prvi zvočnik na Brač, ne, in dajmo se pogovarjati o tem, kako je tišina skupno. Tišina nekaj, za kar moramo vsi skupaj skrbeti in s tem, ko prije prvi zvočnik na Brač, poseže v to tišino, kar naenkrat vstopi v ta prostor tehnologija, ki spremeni način, kako mi komuniciramo, kako mi govorimo in potem pač na tem predavanju na Japonskem v 80-ih pač on izvede celo neko razlago tega, kaj zdaj računalniki naj pomenijo za naše življenje, ampak on načeloma reče, računalniki so za komunikacijo naredili to, kar so ograje naredile za pašnike in kar so avtomobili naredili za ulice, zdaj spoiler alert, slabe stvari po njegovo. In zdaj pač njegov opus je res velik, veliko stvari je napisal, ukvarjal se in z izobraževanjem in z medicino, recimo veliko časa v svojem življenju, ampak to, o čem se jaz hočem z vami pogovarjati, danes je v bistvu delo, ko nosi naslov Tools for Conviviality v angleščini oziroma v slovenščini orodja družabnosti. In zdaj on ni bil ludist, tudi jaz nisem ludist, ne? Ampak še vedno se je treba zavedati, da tehnologija sama po sebi pa zelo, zelo močno vpliva na naše življenje. In ne samo, da vpliva tehnologija na naše življenje vplivajo tudi zgodbe, ki jih govorimo o tej tehnologiji. In mogoče se boste spomnili iz osnovne ali pa srednje šole, ko ste verjetno poslušali o Rimljanih in o rimskih toplicah in o teh čudovitih stvareh, ki so jih oni kao naredili. Medtem ko vam verjetno v osnovni šoli nihče ni povedal, da za to, da so te toplice lahko delovale, smo morali imeti pač cel razred ljudi, ki so se plazili pod zemljo, pač v zelo, zelo majhnih prostorih, kjer je bilo vse zadimljeno, zato da so kurili ognje, da so pač plebejci lahko tam se lepo imeli in kopali, smo pač rabili hardkor zaničevati eno celo veliko skupino ljudi, ki smo jim rekli sužnje. Ne? In zdaj, ta neka hipoteza, ki je bila sicer zavrnjena, ne, glede tehnologije, nam je rekla, ok, bomo prinesli tehnologijo in to nam bo omogočilo, da ne bo več sužnjev. Ak ni se to zgodilo, ne, ni prišla tehnologija in so sužnji zginili, kvečemu se je zgodilo obratno, prišla je tehnologija in vsi mi smo še malo bolj postali sužnji, tudi tisti, ki smo zelo, zelo privilegirani. In vam bom prebral pač en citat iz te knjige od Ilića, ko se mi zdi, da zelo dobro pokaže način misli, ki jo je Ilić gojil. Pravi tako, zaporniki v bogatih državah imajo pogosto dostop do več reči in storitev kot njihovi družinski člani, vendar nimajo nobene besede pri tem,
kako naj se te stvari ustvarjajo, niti se ne morejo odločiti, kaj početi s temi stvarmi. Njihova kazen je, da so oropani tega, čemu bom rekel družabnost, degradirani so do statusa golih potrošnikov. Torej, ne gre samo za to, ali mi znamo našteti vse stvari, ki jih imamo, ali lahko rečemo, da imamo WC-je, ki se splahujejo, a imamo dostop do zdravstvenih storitev in tako naprej. Pač gre za to, da tehnologije, ki jih uporabljamo in tehnologije, ki se uporabljajo na nas, nas velikokrat pač zreducirajo na nekaj manj kot polnopravne ljudi. In zdaj, jaz sem prvič slišal za Ivana Iliča, ne vem, po moje, več kot 20 let nazaj, povedal mi je zanj en moj debatni mentor, Alfred Charles Snyder, mu je bilo ime, klicali smo ga Tuna. Med drugim je pač on eden od ljudi, ki mi je v glavo zabil pač geslo, da the world is run by those who show up, torej svet vodijo tisti, ki se pojavijo dejansko. Ampak misel od Iliča, ki jo je on takrat predal, mislim, še danes jo jaz nosim s sabo, je bila ta, da je Ilič pokazal skozi neko svojo analizo, da smo začeli glagole spreminjati v samostalnike in da se nam to dogaja, brez da bi pač sploh opazili. Ne? In primer, ki ga on navaja tam, je primer glasbe. Ne? Začelo se je vse skupaj z glasbeno točko in pač danes glasbo posedujemo, kupujemo jo. Ne? Spremenila se je v nekaj, kar držimo v roki, oziroma zdaj danes, ko imamo vsi digitalne glasbe in niti več ne prijemo v roko, ampak ni več tega, da bi glasbo ustvarjali, ne pojemo sami, ne igramo kitare na ulici več, medtem ko smo to nekdaj počeli. In zdaj ja, tehnologija pride z dobrimi in slabimi stvarmi, ampak za Ivana Iliča je to pač definitivna zguba. Pravi, da je bilo prej bolje. Ne? In Ivan Ilič pravi tudi, da pač, če tehnologije in orodje ne bomo nadzorovali politično, bodo uporabljena oziroma upravljena skozi zakasnjen tehnokratski odgovor na katastrofo, kar se je meni vedno zdelo zelo čudovito. In zdaj, za malo bo prišel nekdo, ki bo govoril o umetni inteligenci in pač jaz bom tukaj rekel, don't trust the hype, ne? Ne bo vam lažje potem, ko boste začeli umetno inteligenco uporabljati. In isto tak pač, če pomislite, ne, dvig produktivnosti ni nikomu od vas prinesel ničesar. Kvečemu morate delati še več, kvečemu delate še pod večjim pritiskom. In kar je mogoče najhujše tukaj, je to, da pač smo v sodobnih časih v bistvu vizije prihodnosti outsourcali nekim elitam. Nihče od vas, ali pa mogoče tisti, ki ste pripadniki tovrstnih elit, lahko ostali pa ne morete govoriti o tem, kaka bo prihodnost, kaj šele kaka naj bo prihodnost. Jaz mislim, da si je to treba vzeti nazaj. In zdaj Ivan Ilič tukaj pač reče, ok, nekatere tehnologije ustvarjajo nekaj, čemu on reče, radikalni monopol. In radikalni monopol zanj obstaja, kjer veliko orodje onemogoči naravno kompetenco, recimo hoje po cesti ali pa po tleh. Ne? In ena od takih tehnologij, ki ustvarjajo radikalni monopol, so avtomobili, ki so fascinantna tehnologija in pač polni enih konfliktov, zaradi tega, ker verjetno veliko od vas bi reklo, ah, jaz nočem imeti veliko avtomobilov, ampak nihče od vas pa ne bi rekel, jaz nočem več voziti avtomobila. Ne? In avtomobil kot tak, ki s sabo prinese pač tudi cesto, nam v bistvu odvzame uporabnost, vrednost naših lastnih nog. Tam, kjer je cesta, kjer se vozijo avtomobili, se ne igrajo otroci. Kjer je cesta, da se po njej vozijo avtomobili, se ne sprehajajo ljudje, še kolesarji morajo paziti. Zaradi tega, ker se avtomobil po cesti vozi smrtonosno hitrostjo. In če boste pač na to cesto stopili kot človek, če boste probali na tej cesti ali okoli tega avtomobila narediti karkoli človeškega, bo verjetno vašega človeštva hitro konec. In kako naprej se potem postavi vprašanje, ker pač očitno tukaj ne gre samo za avtomobile, ne gre samo za birokracijo, s katero se soočamo vsak dan, ne gre samo za to, da pač poslušate MP3-je in ne igrate več kitare in ne udarjate po mizah za to, da bi držali ritem. Ne? In mogoče pač po odgovor, kako iti naprej, je treba pač enega drugega radikalca vzeti v roke. Njega tudi nijamo prevedenega skoraj nič, oziroma nič v slovenščino. Ime mu je Wendell Berry, on je pa še živ in je v bistvu kmet ameriški. On pravi, da se vse obrne na ljubezni. Ljubezni do narave, ljubezni do lastnega življenja, ljubezni do tujega življenja, ljubezni do delanja stvari z rokami.
In jaz mislim, da je to treba narediti. Ne? Tehnologijo je treba soditi strogo, zaradi tega, ker uničuje naše skupnosti velikokrat. In kriterij, po katerem po moje je treba soditi tehnologijo, pa naj gre za električno ali čisto analogno, je družabnost. Tako da, če kaj odnesete od tu, odnesite vprašanje, ki si ga postavite vsak dan, in to je, ali ta tehnologija, ki jo uporabljam, dejansko povečuje našo družabnost, izboljšuje skupno življenje, ki ga imamo, ali pa pač ne. In zdaj to ne pomeni, da morate nehati danes voziti avtomobile, pomeni pa mogoče to, da morate biti malo žalostni, ko se peljete v enem od njih. Hvala lepa.